Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, v novi oddaji Srebrna reka življenja danes gostimo v našem studiu direktorja Doma starejših Rakičan, gospoda Zorana Hoblaja. Lep pozdrav, Zoran. Lep pozdrav tudi vam in vašim gledalcem. Vaš dom seveda sodi vsaj v deželi v Muri med večjega. Imate pa enormno, bova rekla, investicijo. V tem času, nekaj časa se že vleče, ogromno ste dobili nepovratnih sredstev iz finančne perspektive evropske in seveda to treba izkoristiti in seveda doma ne moreš zapreti in starejše nekam varovance, stanovalce odpeljati, pač pa treba tudi za njih poskrbeti v tem času, ko se rekonstruira zgradba v Rakičanu. Ja, tako kot ste rekli, mi smo največji in najstarejši dom v Pomurju. Naša kapaciteta trenutno znaša 381 postelj v treh enotah. Opravljamo tudi storitve pomoči na domu, smo največji javni zavod v tem delu, tudi na tem področju. Imamo približno 170 uporabnikov, obenem pa tudi izvajamo storitev dnevnega varstva in pa razvoz kosil po domovih tistim, ki se pač naročijo na to storitev. Zdaj, kot ste že povedali, smo v preteklem obdobju pridobili kar nekaj milijonov evropskih sredstev za naše investicije. Če začnemo seveda pri največji, to je prenova matične enote v Rakičanu. Ta investicija je vredna 14 milijonov evrov. Po prvotni finančni zasnovi je bila vredna 12,4 milijona evra, ker pa vemo, da so cene v tem času narasle, je investicija višja za to razliko cirka 1,6 milijona evrov. To je pač posledica višjih cen v gradbeništvu in pa energetske krize, tako da trenutno se mi z državo pogovarjamo o financiranju te razlike. Potem se tudi seveda z državo pogovarjamo o financiranju začasnih namestitev, kajti mi smo morali zaradi velikega posega in zelo kratkih rokov naše stanovalce preseliti v začasno lokacijo, to je v hotel Diana. Tukaj moram povedati, da smo imeli izredno veliko srečo, da smo sploh dobili lokacijo, kamor smo lahko namestili naše stanovalce. Dom Lendava je naprimer imel izredno velike težave in na koncu komaj našel starejšo stavbo v sklopu hotela Radin, da so lahko namestili svoje stanovalce not. Mi smo jih namestili v Diano in to je tudi izreden logistični zalogaj. Se smo preselili praktično vsakega našega stanovalca z vso opremo, ki so imeli v sobi, smo preselili v Diano. Seveda je ta objekt starejši, zato je bilo vmes tudi nekaj tehničnih težav, namreč ta objekt ni obratoval 5 let. Te težave so sedaj odpravljene, smo uredili vse potrebno, da so naši stanovalci kar najbolje nameščeni v tem objektu, imajo vse zahtevane pogoje. Seveda pa je naš interes tudi, da bi se v nadaljevanju ta objekt prenovil. Mi se z lastniki pogovarjamo o tej možnosti in ravno za ta teden imamo sklicani sestanek z projektanti, da bi dorekli nekatere podrobnosti glede prenove objekta. Tako da naša prenova matične enote v Rakičanu bo trajala do 30.9. naslednjega leta, kajti takrat se morajo pokoristiti evropska sredstva, ki so nam bila dodeljena. V nadaljevanju pa imamo potem možnost ureditve tega objekta v Diani in potem ustanovitve stalne naše enote na tej lokaciji, kar bi seveda nam tudi zelo pripomoglo v smislu višanja kapacitet. Tu bi pridobili namreč dodatne postelje in nadomestili izpad kapacitet v matične enote. Mi bomo namreč v matične enote Rakičano zmanjšali našo kapaciteto za cirka 40 postelj, kajte tam bomo imeli samo eno in dvo posteljne sobe, v vseh sobah bodo urejene lastne sanitarije in pa tuši, tako da bo ta standard komforten, v bistvu kot v hotelu in to so najnovejši standardi, tako da bomo mi institucionalno varstvo pri nas uredili, upam se trditi, vsaj za tam enih 30 let naprej.
Tako da ti dve zadevi sta nekako med seboj povezane in upam, da bomo potem uspeli tudi to investicijo zagotoviti. Sicer pa imamo v naši načrti tudi druge investicije. Ena izmed teh je tudi postavitev naše enote v Črensovcih. Mi smo tam odkupili stavbo obstoječo, že izvedli tudi razpis za ureditev te stavbe, vendar zaradi rasti cen je bil predračun višji za 70%, je bila najnižja ponudba višja od predvidene, zato smo se z našim resornim ministrstvom dogovorili, da počakamo do spomladnih mesecev in bomo potem nadaljevali z investicijo, ker se pričakuje padec cen na tržišču in bomo potem lahko izvedeli razpis v okviru predvidenih sredstev za to investicijo. Ko ste govorili, da bi Diana lahko postala nov dom, kako je v pogovoru z lastniki, so naklonjeni temu ali ne? Ja, saj prenovo bodo naredili lastniki. Ne? Kot sem prej povedal, trenutno potekajo usklajevanja z arhitekti, kaj vse je potrebno še potem urediti, kajte morate vedeti, da mora za ta objekt dati soglasje komisije našega resornega ministrstva, da mi ta objekt moramo potem prijaviti za spremembo namembnosti tudi na vseh potrebnih organih in da potem lahko mi te kapacitete prijavimo v sistem zdravstvenega zavarovanja in pa tudi vodimo v finančnem smislu ta objekt kot samostojno enoto. Takole se mi nehal te pojavi vprašanje, če vam seveda to uspe, pa da bi, ne, kajte gre za seveda dolgotrajno oskrbo starejših, kaj pa Murska Sobota? Praktično ne bo imela hotela, ne? Ja, to je nekako vprašanje potem naprej za nekoga drugega. Za občino in pa bodočega župana, ampak če se dotakneva tudi te zadeve, že nekaj časa je v razgovorih možnost postavitve takega hotela na področju Soboškega jezera. Zanimiva reč. Imamo pa seveda nekaj kapacitet tudi, to pa moramo omeniti, v hotelu Zvezda in pa potem v Belmuro, tako manjši privatni hotel, ampak seveda, to so kapacitete, ki jih trenutno v Murski Soboti lahko ponudijo. Kakorkoli se bo razpletlo, ne, se bo v dobro, seveda, predvsem verjetno starejših. Seveda gre tudi v zadnjem času govora, celo bližajo se referendumske odločitve nedelje, zakon o dolgotrajni oskrbi, tudi to bi naj romalo na referendum, ne, in na odločitve ljudi. Pravzaprav, dajte nam malo pojasnite, vi ste verjetno znotraj, na posvetu, direktorji, govorili o tem, kaj zagovarjate, kaj je pravzaprav tisto edino za vas obvezujoče in merodajno? No, jaz bom povedal takole, mi se seveda kot stroka ne vpletamo v politične odločitve, ker politika mora svoje pač opraviti. Pred časom, ko je bil posvet pri sedanjem predsedniku države gospodu Pahorju, smo bili na tem posvetu tudi mi in že tam jasno izrazili stališče, da bomo podprli dober zakon o dolgotrajni oskrbi. Ne glede na to, katera politika ga bo postavila, kajti moramo se vsi zavedati, da zakon o dolgotrajni oskrbi rabimo. Po vseh teh letih sprejemanja nimamo tega področja urejenega, vendar je dejstvo, da je zakon bil sprejet sedaj pod prejšnjo vlado, je v veljavi in žal moram povedati, da ta zakon ni uredil določene teme na tak način, kot si mi želimo. Mi pa si želimo, da uporabnik dobi kar se da največ iz nove zakonodaje. Potrebno je trenutno doreči zakon sam, v kar velikem številu členov in ga je potrebno spremeniti. Potrebno je spremeniti podzakonske akte. Mi moramo vedeti tudi, da predvideno ureditev, da bi Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije začel delati na podlagi tega zakona od 1.1. naslednjega leta, da je pravzaprav to v praksi nemogoče, ker Zavod za zdravstveno zavarovanje ne more pripraviti zadev, ker, kot sem povedal, določene zadeve niso dorečene. Prav tako nimamo zagotovljenega financiranja.
Sedaj veljavni zakon je namreč predvidel financiranje iz državnega proračuna. Ker pa so ta sredstva zelo velika, dvomimo, da se bodo našla ta sredstva, ki bi potem financirala začetek izvajanja zakona. Poleg tega moramo povedati, da bi se s prvim začelo izvajati samo institucionalno varstvo. Vse ostale zadeve bi se začele izvajati leta 2024 in naše mnenje je, da je bolje zakon in podzakonske akte popraviti, urediti na tak način, da bodo naši občani imeli jasno dodeljeno pravico in da bo, ne vem, Janez Novak vedel točno, koliko bo dobil iz sistema, če bo prišel v dom in da bo imel zajamčene storitve in tudi sfinancirane storitve. In zato je naše strokovno mnenje ne samo Skupnosti socialnih zavodov, tudi drugih organizacij, ki so se nam pridružile, da je v tem trenutku bolje glasovati za uveljavitev spremembe tega zakona, zakon primerno urediti. Če smo že namreč tako dolgo čakali na ta zakon, je bolje, da dobimo dober zakon, kot pa slab zakon. Je v tem zakon tudi kaj govora recimo o koncesionarjih, o tistih, ki kazveni imajo domove, pravzaprav lastne, pa dobijo koncesijo? Glejte, koncesija je urejena z državnimi predpisi in sama materija pravzaprav bolj posega na izvajanje javne službe. Vendar, kot sem povedal, nekatere stvari so nedorečene. Mi pravzaprav v Skupnosti socialnih zavodov ne ločujemo med koncesionarji in javnimi domovi, kajti vsi upravljamo javno službo. Pogoji za nekatere so pa drugačni kot za druge. Tudi tukaj se trudimo, da bi bili vsi ti pogoji izenačeni. Tako pri kandidaturah na nepovratna sredstva iz EU skladov, kot tudi pri kreditiranju. Kajti javni zavodi bi se lahko tudi kreditirali na tak način kot koncesionarje in bi se potem mreža domov pravzaprav posodobila, ampak v redu, v zadnjem času moramo povedati, da je kar nekaj razpisov in denarja zagotovljeno za domove in da se sedaj pač, kot sem že prej omenil, intenzivno ukvarjamo z investicijo, da bomo občanom ter našim koristnikom zagotovili ustrezne pogoje. Zoran Hoblej, direktor Doma starejših v Rakičanu, morda še v temi, pravzaprav sedaj po koronsko obdobje zopet so domovi prenapolnjeni, ne? Verjetno tudi vi 100% zasedeni. Ko se pogovarjam z direktorji domov, to institucionalno varstvo, poprej je bilo nekaj še možnosti, sedaj so polni. Recimo en trend evropski je, da bi se recimo čim več potem v nadaljevanju ali pa v prihodnje tudi z oskrbo na domu. Kako vi gledate na to oskrbo na domu oziroma da pustimo ljudi v domačem okolju, ker so pač vajeni, če ni mesta v domovih, ne, in potem šele oskrba v domovih? Saj veste, danes, če vi pogledate podatke, da je v domovih za starejše čedalje manj procentov tistega prebivalstva, ki lahko koristi te storitve, se pravi starejši od 65 let, nekdaj je bilo v domovih 5% tega prebivalstva, sedaj ta procent pada. Čedalje bolj, ker se število starejših povečuje, kapacitete so pa še vedno iste. Nekaj dodatnih kapacitet je bilo zagotovljenih z podelitvijo koncesij, vendar moramo vedeti nekaj, da bodo potrebna tudi vlaganja v javne domove. Ne? To dvoje je potrebno razvijati enakomerno. Zdaj mi razvijamo vse storitve, tudi danes že mi imamo pomoč na domu, dnevno varstvo, tako da tudi sama pomoč, v tem smislu ste verjetno mislili, da bodo družinski člani skrbeli za starostnika, seveda je tudi to področje potrebno razvijati, vendar. Naša družba je dosegla nek nivo, tudi emancipacijo žensk in da bi storili korak nazaj in silili sedaj ostarele osebe, da skrbijo za svoje partnerje, mislim, da bo to tudi korak nazaj. Ne? Mi ne smemo statistično usmerjati, koliko bo katerih storitev, ampak to moramo prepustiti trgu. Vsak uporabnik mora imeti prosto izbiro storitve. Zaradi tega pa ne smemo ovirati z visokimi vstopnimi pragovi tiste, ki se želijo v dom ali pa tiste, ki se želijo ostati doma
ali pa tudi pri storitvi pomoč na domu ali dnevnih centrih. To mora biti prepuščeno prosti izbiri vsakega uporabnika. Ne? Ker moramo vedeti, različne so situacije. Pri stanjih demence je mogoče človeka lahko še obdržati v prvem stadiju v domačem okolju, potem pa že sorodniki tako, bom rekel, trpijo in so obremenjeni in strokovno tudi niso usposobljeni za oskrbo takih oseb, da je bolje za takšnega starostnika, če je v instituciji, kjer profesionalno za njega poskrbijo. Drugače pa splošno velja, saj vsi želimo čim dlje časa ostati doma. Nihče nikogar ne sili v institucijo, dokler ni potrebno. Ker pa je število starejših v tako hitro rastočem trendu in to se bo nadaljevalo tam do leta 2060, je potrebno poskrbeti najprej za nujne primere, kar pomeni tudi za nove kapacitete in oskrbo v instituciji in hkrati razvijati tudi te ostale storitve. Bi pa mogoče rad nekaj povedal, seveda bo to povezano tudi z čedalje bolj perečo temo, to je z zagotovitvijo ustreznega kadra. To sem hotel vprašati ravno o vsi direktori, vsi direktorice, s katerimi smo v oddajah Srebrna reka življenja, seveda opozarjajo na to, da je kader pa čedalje bolj vprašljiv, ne? Strokovni kader seveda, pa tudi drugače nestrokovni zavodi se recimo podobni kot vaši ali pa domovi celo štipendirajo, celo plačajo šolnine za to, da usposobijo kader, ki bi ostal tam, pa ne samo sam strokovni kader, tudi kaj vem, v kuhni, kuhar je vse ostalo, kar sodi zraven strežno osebje in tu zelo težko delo, to moramo povedati, zahtevno delo, ki zopet moram reči terja celega človeka in kdor nima vse malo tistega neke žilice, bo morda nekaj časa na tem delu, potem bo pa pustil, poiskal kaj drugega. Ne? Ja, ravno tak primer imamo sedaj pri nas. Mi pravzaprav štipendiramo trenutno kader, naš kader, ki se pridobiva višjo izobrazbo ravno na področju prehrane, ne, in kuhinje, ker tu trenutno čutimo največ pomankanja, strokovnega kadra še imamo dovolj. Vprašanje je, kako bo v bodoče, ker ugotavljamo, da je tudi vpis v zdravstvene šole izredno majhen in tukaj se pogovarjamo tudi z ministrstvom. Ravno zadnjič, ko smo sedeli na resornem ministru, na sestanku so me vprašali, na kak način bi mi reagirali, da bi zagotovili več kadra. In tu je potrebno povedati, da moramo zmanjšati sigurno ovire za zaposlovanje tujcev, ker so določbe o znanju slovenskega jezika enostavno prestroge in tako ne bomo mogli pridobiti dodatnega kadra. In to nam kažejo tudi izkušnje iz tujine. Mi vemo, da v zahodni Evropi, v Skandinaviji, praktično ni v domovih zaposlen domači kader, razen mogoče direktorja, socialne delavke, kakšne glavne sestre, vsi ostali so pravzaprav tujci in mi moramo to sprejeti kot trend, ki se bo uveljavil tudi pri nas, ampak moramo omogočiti tudi pogoje, da bomo takšne osebe lahko zaposlovali. Je pa bilo zelo lepo mi videti, neki dan sem bil pri vas tamle na obisku, srednja zdravstvena šola je zdrave, ne, prakticirajo dijaki in dijakinje, lepo je videti, mlade. Morda je to tudi izziv, da bo se nekdo odločil za delo v domu, kasneje tole medgeneracijsko druženje, prav, lepa, lep izgled, lepa podoba. Ja, mi smo učna baza, tako za srednje šole, kot tudi za višje in visoke šole. In ta kader bo enkrat delal ali pri nas, ali v bolnicah, ali v zdravstvenih domovih. Vsi se že otepamo z tem problemom pomanjkanja kadra. Ampak ti mladi prvič vdihnejo neko življenje tudi pri našem delu. In treba jih je nekako privabiti. Sigurno je prvi ukrep višje plače in motivacija teh zaposlenih, kajti kot ste že prej omenili, je delo z starejšim izredno zahtevno. Bistveno lažje je delati nekje v ambulanti, kjer več ali manj delaš z papirji, tukaj pa moraš delati z ljudmi. In tisti, ki dela z ljudmi, rabi tudi neko mero empatije, nek odnos do starejših in bi moralo to delo biti bolje plačano, če hočemo
kasneje te mlajše generacije motivirati, da ostanejo v lokalnem okolju in da pridejo delati k nam. Zoran Hablaj, direktor starejših Rakičan, vse dobro, uspešno dokončajte to veliko investicijo, ki še je seveda v teku. In seveda vam, vašim sodelavkam in sodelavcem, vse dobro. Tudi sedaj, ko se bližajo ti praznični dnevi, tudi neka posebno vzdušje je v domovih, ko jih obišče Miklavž, pa potem morda Božiček prestop leta. Zatorej, srečno tudi vnaprej. Ja, hvala lepa. Jaz sem prepričan, da bomo vse te projekte uspešno izpeljali. Nas pa to stane marsikatere neprespane noči, ampak mi smo odločeni, da uspemo v tem. Hvala energije lepa. ne manjka. In bodi tako. Cenjene gledalke in gledalci, to je bila današnja oddaja Srebrna reka življenja z direktorjem Doma starejših Rakičan, gospodom Zoranom Hoblejem. Izvedeli ste veliko tega novega, kaj se dogaja seveda na levem bregu reke Mure, kar se tiče institucionalnega varstva v Domu starejših Rakičan. Do prihodnje oddaje vam želim zdravja, srečno.